Še malo zraka nam. Njega. Pa už sam zaprl. Lahko je, samo kupe. Ne, veš pa, ne samo kupe. Prvič v življenju letim. A res? Res, nisem bil še z nobenim avionom. Moraš imeti respekt, ne? Tako da se bova pogovarjala. Ne? Okay. Tudi če te bo kaj preveč tako stiselo, mi moraš povedati. Ne? Problem. Sam... Tole se premika, veš. Po pristanku se bo tole premika, vidiš, to rečice. Okay. Ročno. A to je brim za ročno? Ja, to je brim. Lesce je Fox pripravljen. Gremo. Najs, odlo. Uživati moraš, neč res dober, hodol. Malo gor, dol. Zdaj. Čak, zdaj letiva 140 km na uro. Ja. 130. Zdaj, ja. On me tako bacijam in bo tudi sam 250, 270, ne? Oh, no. Snizek prelet je tudi tam 260, mislim. Oh.
razne pogone vreme. No, vidiš, se bo dal malo ostati v luku, ne? Zavišče na termiku. Na 1400 metrov. Ja. Zdaj se bo probala malo dvigant še, ne? Na tej zračnih pokoji. A zdaj jih iščeva, ne? Ja, malo iščeva, ne. Ja, skoraj ne bova mogla reči prijat, ne? Itak smo že v bazi, ne? V zlapo, ne? Ja, skupaj. Če želiš malo okrat, kore držiš hitrost, ne? Probi, ne? Zabrim palca, ne, pa da 120 eur, ne, ne. Zdaj, spravljaka malo probaš, ne, zdaj, malo levo, desno probaj avion, to. Ne vidiš, ne? Ne vidiš, koliko je zime, ne?
se je fok skončal, je možno ni mohat. Ma vozil še prelet? Ja. Pa, tole smo skončali. Danis. Super. Zvolen. Najbolj.